Lepo zdrav, sem Mitja Marink in to je Show na obisku. Danes se nahajam v Ljubljani in sicer pred šahovskim klubom Ljubljana. Danes bo pa z mano gostja Laura Vnuk, slovenska šahovska velemojstrica. Laura, pozdravljena, da greva na hitro čez nekaj osnov, da te predstavim našim gledalcem. Torej študentka biokemije, leta 2014 in 2017 svetovna prvakinja, najboljša slovenska šahistka in pri 21-ih velemojstrica v šahu. Živjo, hvala za to predstavitev. Povej mi, pri katerem letu si začela z igranjem šaha, kaj te je za to navdušilo oziroma kaj je mogoče botrovalo k tej odločitvi? Šahom sem se v bistvu začela ukvarjati tam nekaj pri 8 letih. Navdušil me je pa dedek in to sicer tako, da mi je predstavil šahovski računalniški program, ne ravno šahovnice, zato ker on je vsak dan igral s tem programom in ga je zelo rad premagoval. In mi ga enkrat pokazal in potem sem se tudi jaz navdušila za to. No in potem se je zgodilo tako, da sem doma tudi dobila ta računalniški program. Sem vsak dan prije sem šla v šolo, igrala in se ga premagovala in to mi je dal nek vzgon, da sem potem šla še naprej. Torej si že v bistvu kar hitro začela, če lahko rečemo, ne? Morda hitro po letih, vendar veliko šahistov začne šah igrati že pri 4, 5, 6 letih, kar je zelo, zelo zgodaj. Tudi nekateri šahisti, ki so danes velemojstri, so rekli, da so že pri 3 letih spoznali šah. Tako da pri 8 letih se počutim kar že malo staro, no, za začetek igranja šaha. Kako pa si začela s profesionalno potjo, recimo pri katerih letih? Ja, žal se ravno nikoli nisem vrgla ravno v profesionalne vode, zato ker sem vedno imela nek študijski usporednico. No. Bi si pa kdaj želela oziroma že spoznavam ta profesionalni svet, nisem še v njem čisto, bomo pa videli, kako bo po fakulteti. No, če malenkost popravim vprašanje, kdaj si začela z tekmovanji recimo v šahu? Ja, jaz sem začela s tekmovanji že isto leto, kadar sem začela igrati šah, se pravi pri 8 letih. Sem najprej igrala na teh regijskih tekmovanjih, potem sem hitro prišla na državna mladinska tekmovanja, kjer sem osvojila 2. mesto, kar me je pa že vrglo v evropske vode, kjer sem že potem leta 2009, torej eno leto potem, ko sem začela igrati šah, bila na evropskem prvenstvu, kjer sem osvojila že 5. mesto, kar je bilo zelo impresivno v tistih časih in ja, in potem sem samo še nadaljevala to potno. Kapo dol, to so res zavidljivi rezultati. Kakšni so pa turnirji recimo v drugih državah napram Sloveniji? So dosti bolj medijsko pokriti, je javnost bolj ozaveščena o tem, je kaj za izpostaviti, ki te bolj recimo pritegnilo kot pa pri nas? Jaz bi rekla, da v Sloveniji nimamo dovolj teh tekmovanj, kakor bi si jaz želela. Nimamo tekmovanja v Ljubljani, ne na Bledu, imamo ga samo na Novi Gorici enkrat na leto, pa v Mariboru enkrat na leto, kar sta samo 2 tekmovanja, kar res ni veliko. Tako da se veliko krat odločim, da bom šla na tekmovanje v tujino. Potem pa ja, tam so pa ena tekmovanja zelo, zelo lepo pokrita, zelo lepo organizirana. Recimo bila sem v Islandiji, na Reykjaviku, imajo zelo tako svečano tekmovanje vsako leto, kjer pride tudi 400 igralcev vseh kategorij, vseh let. In ja, so medijsko lepo pokrita, igramo v bistvu v glasbeni dvorani, no. Zelo elegantno. In ja, bi si želeli, da bi tudi kdaj v Sloveniji prišli do takega elegantnega nivoja. Verjamem, verjetno v prihodnosti se da, ne? Predvsem z rezultati, ki jih mogoče ti predstavlja za državo, bi se dalo ga takšnega zgraditi. Upam. Kot sem že omenil, nosi zelo veliko laskavih nazivov, bi pa pri tem rad zvedel, koliko je odrekanja za takšne stvari, da dosežeš tak nivo, koliko moraš truda vložiti, koliko nekih ur na dan oziroma recimo v mesecu, koliko je samih priprav. Ja, veliko truda sem vložila v šah, ampak ni bil ravno nek naporen trud, ker mislim, meni šah daje veselje, meni je to skoraj da kot nek hobi, kot prosti čas zraven fakultete. Res pa je, ja, da ko se pripravljam na resno tekmovanje, moram vložiti veliko več truda, recimo trenirati 20 ur na teden. Sama in s trenerjem skupaj, pa tudi fizično pripravo moram osvojiti.
Drugač pa, ko pa nisem na tekmovanju, ko vem, da so izpiti, pa izpitno obdobje, potem pa je šah res bolj kot hobi, pa ga igram mogoče res, bi rekla, mogoče ga res vseeno igram 10 ur na teden, no? Ker je vseeno dost veliko, ampak je malo drugače, zato ker igram bolj sproščeno. No? Tako se rekla, bolj za sprostitev. Ja. Zagod si omenila na fizično pripravljenost. Ti turnirje in same partije znajo trajati kar dolgo, ne? Recimo koliko ur, če si lahko tako predstavljam? Že do 8 ur, no. Kake maksimalne partije res, ampak v povprečju pa 4 ure, aha, ker je vsem veliko. Zdaj, recimo, da že sediš toliko časa in ostajaš zbran, moraš nekaj narediti zase, ne? Kako se recimo fizično pripravljaš? Zdaj, to je seveda odvisno od posameznika, ampak zelo je fajn, da se osvojiš neko fizično pripravo, zato ker potem so možgani veliko bolj prekrvavljeni, imajo večjo kapaciteto, imaš nek bister um, lahko hranjaš dlje in dlje časa. Tako da fizična kondicija samo dobro pripomore k temu tudi dobremu počutju. Zdaj, zame je že dost, da recimo pred tekmovanjem grem ene 4-krat na teden teč, mogoče za 15-20 minut. Torej, fokus je zelo pomemben. Na tem mestu bi te vprašal, tudi sama si študentka in verjamem, da bo marsi komu od naših gledalcev prišlo to prav, kako se sfokusirati pred izpitnim obdobjem. Ker vidim, da tebi to več kot odlično uspeva zaradi samih iger. Če imaš kak na svet ali mogoče res fizična vadba ali so še tu mogoče nekakšni drugi triki? Moram reči, da bom priznala, da ko sem šla na faks, sem ta fokus malo izgubila, ampak definitivno mi je šah dal to neko sposobnost fokusiranja, ker ko igraš, moraš res 100% biti v tem. Ko bi rekla, da boš imeti neke kratkoročne cilje, tako kot v šahu, ne? Zdaj je cilj, recimo, ne? Zdaj je cilj, da dobim neko boljšo pozicijo, pa se pa lahko malo sprostim pa naredim sprehod po igralni dvorani. No? To je na nek način isto, kot po poročenju. Ko si omenila zdaj sprehod po igralnih dvorani, marsikdo si niti ne predstavlja, da lahko ti me pri šahu recimo vstaneš od mize in greš stran, ne? Ja. Kakšne so te pauze, koliko časa si lahko mogoče vzameš? Evo, to je zelo zanimivo. Zdaj res je, da mi igramo dolg časa, ampak to nas oni ne silijo, da zdaj mi sedimo, ja. Pa da boš pa tam. Tako da mi med partijo lahko vstanemo pod pogojem, da nismo na potezi. Se pravi, če na potezi moj nasprotnik, torej da njemu teče ura, jaz lahko vstanem, naredim malo sprehoda po dvorani, grem po vodo, grem na WC, lahko pa tudi pojem kaj zraven, recimo čokoladico ali pa oreščke, če sem si prinesla sabo. Ja, in mi se lahko sprehajamo, potem pa, ko nasprotnik odigra potezo in ko mi to opazimo, se moramo mi nazaj usesti. In pol odigrati in pol, ko spet, ko odigramo, lahko ostanemo, ne, tako. Tako nekako deluje. Torej, z enim očesom vedno spremljaš, se vseeno budno, kdaj boš mogla priti nazaj. Ja, recimo, tako, ne? Tako je, če se da. Ja, jaz, v bistvu, kar zanimivo. Jaz recimo nisem vedel, da lahko vstaneš stran od tega. Je fajn, zelo fajn, zelo pride prav, zelo, ker res ja, se dela. Ja. 5 ur, pa tudi kakšni te sprehodi, recimo neki šahisti se zelo radi sprehajajo med igro in recimo naredijo celo 500 metrov med eno partijo, ker je recimo že neke vrste telovadba. Ja, to je res, to je res. Zadnje čase je na Netflixu zelo popularna serija The Queen's Gambit. Si jo mogoče ogledala? Ja, definitivno, tukaj je prišla ven. Navezal bi na to temu tukaj, kakšna je situacija v šahovskem svetu danes. Recimo v tej seriji in epizodah lahko vidimo, da žensk v bistvu v šahu praktično skoraj ni. Tudi odnos je malenkost tako, je tudi danes tako so se stvari mogoče spremenile. Ja, v tistem času je res serija zelo dobro upodobljena, ker takrat ženske niso bile znane kot pametne. Šah je bil vedno znan kot intelektualna igra oziroma intelektualni šport. In to je bilo takrat znano za moške. No. Tako da ženske v šahu so bile zelo, zelo redke. In ravno zato smo mi takrat dobila ženske nazive. Zdaj v seriji je glavna igralka takoj šla na moške, ker je bila tako dobra. Če bi pa ženska hotela iti v šah, pa v bistvu ponavadi niso bile tako uspešne, tudi zaradi zatiranja, bi rekla. Zato smo pa tudi takrat dobile ženske nazive, ki pa so v bistvu neke vrste spodbudile več žensk, da so prišle v šah. Tako da takrat je bila številka mogoče tam nekje 0,5% žensko šahu, danes pa je številka že 15%. No.
Tako da ni najboljša, ampak se pa definitivno večja. Ja. Pred kratkim si se odpravila tudi na priprave. Bi lahko veš, kako to zgleda? Vsak si zna predstavljati, ne vem, nogometne priprave, jaz recimo folklorne. Kako to zgleda? Nek tipičen dan na pripravah, recimo. Aha, ja, zdaj pri šahu se moramo veliko in veliko učiti, veliko znanja moram še pridobiti, čeprav sem že na tem nivoju, ki ga imam ogromno, pa še ga lahko imam. Tako da, ko grem na priprave, ponavadi to zgleda tako, da se trening začne tako z nekim ogrevanjem možganov, se pravi neka taktika, kjer bo mogla veliko kalkulirati na pamet. Ne smem premikati figur, ampak moram vse razmisliti, recimo tudi 10 potez moram začunati na pamet. Recimo neka matna kombinacija. Se pravi, ene trikrat tako, da se možgani ogrejo, potem pa recimo lahko nadaljujemo z učenjem otvoritev. Torej, kako se partija začne, imamo res ogromno otvoritev, francoska obramba, sicilijanska obramba, skandinavska obramba, daming gambit, ogromno otvoritev, ki se jih lahko še naučim. Katera pa ti je najljubša mogoče? Z belimi definitivno imam naraj daming gambit, tudi po seriji. Aha. S črnimi pa francoska obramba, no. tako da ja, tukaj se lahko učimo to, potem lahko gledamo partije svetovnih prvakov oziroma aktualnega svetovnega prvaka, analiziramo napake oziroma najboljše poteze in se učimo tudi iz njihovih razumevanj, tako da lahko se učimo končnice, neke tipične, ki jih moramo znati, ki jih hitro pozabimo in jih moramo ponovno videti. Pa tudi kmečke strukture, kako se obnašati v pozicijah. Veliko je prostora za učenje, potem pa vsak trening izgleda malo drugače oziroma ima drugačno temo. Zdaj v tej seriji opazimo, da igralka dosti, ne bom rekel dosti, ampak posega po raznih pomerjevalih, tudi alkoholu. Zanima me, recimo v svetu šaha obstaja kak doping, nadzor nad tem recimo pretekmovanji? Recimo preko alkohola se itak zavoha, no, tako da to moti nasprotnika in to se itak opazi. Glede drog pa je bilo že neki škandalov, kjer je bilo sumljivo, da je recimo nek velomojster nekaj vzel, ampak potem on ni hotel iti na testiranje in pa so ga mogli vključiti iz tekmovanja. Ampak to se je zelo redko zgodilo, oziroma v zadnjih 10 letih sploh ne vem, če se je kdaj zgodilo. No. Torej, neke smernice so v bistvu zadane, da do tega recimo ne prihaja. Ja, absolutno. Mislim, da je pa ta glavna smernica je tista, da ne smeš motiti nasprotnika na kakršen koli način, ne z vojni ali pa z nekimi čudnimi aktivnostmi. No. Ampak, da se vrne na temo dopinga, mi imamo pa računalniški doping v bistvu v šahu. To je pa to, da recimo eni šahisti, ki hočejo golfati, grejo na WC, skrijo telefon in potem med partijo grejo na WC in obgledajo, kaj je prav računalnik, da je najboljša poteza. Wow. Tako da, ja, mi imamo drugačen doping, taj pa bolj pogosto. Tako da, veliko šahistov se ne zanaša na neke substance, se pa zato nanašajo na elektronske naprave. Zanimivo. Ja. Kako se to nadzira? Verjetno, tudi verjetno težko, ne vem, sploh na WC-ju. Ja, zelo težko je, ampak zato pa preden pridemo v dvorano, nas skenirajo za te kovine. No. Zanimivo. In recimo včasih tudi ne smemo kulje nositi sabo, zato ker mi moramo zapisovati partije svojim kuljem in recimo na teh največjih tekmovanjih kot so olimpijade, mi sploh kulja sabo ne smemo prinesti in nam ga že tam dajo, zato da slučajno ne bi v kulju imel celo kakih takih stvari, tako da zdaj je že ta tehnologija prišla tok dalč. Niti ur recimo ne smemo imeti takih analognih več, no, ker se budijo doslučajno, bojo te pametne ure. Yeah. Zelo so boječi do teh stvari, ampak se pravi, imajo te detekcije kovin in se s tem trudijo, kakor se da. Ti neki vzgibi spominjajo na recimo izpitni režim na fakultetah, bi lahko skoraj rekel. Ja. Neke vrste, jaz sem v bistvu res tako počul, zakaj me pa zdaj kle nadzorujejo, saj sem pa že sam šahiga. Ampak ne, vse je to sam dober za nas, da slučajno naš nasprotnik, recimo slučajno, ne bi res kakih vragoli delo. Seveda, imaš poleg šaha še mogoče nekakše druge hobije? Mislim, zelo rada sem hodila v fitness, ko je bil še odprt, tudi da sem nabirala to kondicijo, oziroma da sem se tudi bolj počutila med obdobji izpitnimi. V bistvu pa velikokrat tudi streamam na platformi Twitch,
Zato, ker zdaj, ko se je vse zaprlo, praktično nismo vedeli z mojimi prijateljicami, kaj bi točno naredili in tudi streamamo na tem Twitchu šah v bistvu. In tam igramo malo šah in ko se pogovarjamo z gledalci, probamo biti tako zabavne. Tako da to je zdaj trenutno moj največji hobi. To sem zasledil, imenujete se Chikas? Chikitas, ja. Chikitas, aha, ok. Torej, na svete v bistvu delite entuzijastom šaha oziroma kak je recimo obiskanost vas? Ljudje dosti gledajo, dosti sprašujejo, je interakcija med vami in gledalci? Zdaj največ jih pride tako, joj, bi pa s tabo igral, lahko s tabo igram, ampak veliko pa jih ima tudi taka vprašanja, joj, jaz imam pa to rating, kako naj se najhitreje napredujem. In ravno zadnjič sem imela prvi tak stream, kjer se lahko začetniki učijo in je prišlo takrat 270 gledalcev naenkrat, no, se prav takrat prav v živo, kar je dost velik in jih je ful zanimal. Drugač pa ja, ogledanost pa je tam nekje, bi rekla, 2000, tudi do 5000 ogledov na koncu videa, kar je zdaj že kar velik, še posebej za šahno, bi rekla. Ja, tole je kar. Tako da, ja, napredujemo, zelo rade igramo z gledalci, zelo rade igramo kakšne tekmovanja oziroma tudi delamo tekmovanja, da lahko igralci igrajo med sabo, ker zdaj vse šah se je preselil na online, korona, ne morem iti na tekmovanja in potem moram vsaj nekako osvojiti ta šahovska tekmovanja. Kako pa so ti rejtingi pri šahu? To vem, da se, to so neke točke, če se ne motim. Tako, ja. Kako se to rangira, se števa? Ja, zdaj v Sloveniji imamo nek slovenski rating, drugač pa ta glavni rating je FIDE rating, to je ta mednarodni rating, ki pa začneš z približno ratingom 1500, potem pa, če zmagaš nekega igralca, dobiš rating, če pa zgubiš, pa zgubiš rating. No, tako da, tako se potem to točkuje, recimo, če premagaš ful božjega igralca, boš dobil ful več točk, kot pa če premagaš recimo, nekega slabšega igralca. Tako da, potem pa se delajo neke rejtiške lestvice. Jaz sem zdaj prišla do rejtinga 2404, kar je v bistvu bil moj zadnji pogoj, da sem osvojila naziv mednarodnega mojstra. Ti si omenil, da sem ženska velemojstrica, ampak ravno en mesec nazaj sem osvojila še nek višji naziv mednarodnega mojstra. To je v bistvu pa moški naziv, ker šah imamo ženske in moške nazive, tako da jaz sem najvišji ženski naziv že imela. Tako da jaz sem zdaj prestopila na ta moški oziroma absolutni naziv mednarodnega mojstra in ta rating sem rabila, potem pa recimo najboljši šahisti, da primerjavo dam, imajo rating 2700, to so zdaj super vele mojstri. Torej, v bistvu še no, mičke nota, ne? Zgleda mičke, no, ampak moraš prestopiti nek nivo znanja, da prideš do tega, no, ampak upam, da kdaj bo. Verjamem, da si na dobri poti vsekakor. Kakšno je zanimanje med mlajšimi za šah? Se navdušujejo predvsem, recimo, kot si omenila, preko platforme Twitch, verjetno mladim je to še posebej bolj znano. Se to odraža kaj na tem zanimanju? Ja, jaz sem zelo opazila, da sem šahovsko zanimanje eksplodiralo, še posebej za začetnike. In te igralce, ki so bolj igrali to za zabavo, bi rekla, mi ful hočejo napredovati, da bi bil pa pol boljši šahist. Zdaj, v Sloveniji sem slišala od tega šahovskega kluba, da je tudi zanimanje tako eksplodiralo in vse zaradi te serije Dame in Gambit, bi rekla, no. In kar je zame zelo izjemno, jaz se že z leta trudim, da bi šah bil bolj popularizirano. In ja, no, kar pa bi želela, da se morda nadaljuje, da je šah v vsaki osnovni šoli, no, pa tudi v srednji, če se da. Da bi potem tudi več otrok, ki nimajo možnosti, da bi jih starši peljali na tekmovanja, da bi imeli vsaj v šoli možnost, da se naučijo te igre, da dobijo motivacijo za to igro. In ja, no, to bi si zelo želela in upam, da tudi zaradi te serije in vse tega buma, da bo tudi vsaka šola kdaj dobila, no, kak krožek, no. Ti krožki in recimo nasploh ob študijske dejavnosti so v bistvu kalilnica skoraj pri vseh teh nekih športih, ne. Ja, jaz bi si tudi želela, da bi v študiju imeli, ker sem tudi med študenti opazila, tako bi rekla, v osnovni šoli se ful zanima za šah, kot je zanimiva igra, v srednji šoli nehaš.
zato ker imaš veliko drugih stvari, ki te bolj zanimajo. Potem pa na fakulteti spet začneš. No. Veliko študentov bi jih zanimal šah. Zadnjič sem bila na študentskem šahovskem krožku, sem ga najdla. Mariborčan Peter Kokol ga je vodil in je prišlo 55 študentov, kar je v bistvu zelo veliko, pa sploh nisem poznala iz tega. Tako da, če bi mogoče bilo še malo bolj poznano, jaz verjamem, da bi ta številka lahko prišla tudi za 150, kar je pa tudi dosti veliko za neko obštudijsko dejavnost. Ja, to je res, to je res. Ja, tako da tudi upam, da bo v osnovni šoli, srednji šoli pa še obštudijo. To je bilo idealno v bistvu za ja, bi nadaljne šahovske mojstre v Sloveniji. Laura, hvala za tvoj čas. Želim ti vso srečo pri naslednjih šahovskih uspehih in pa tudi pri študiju in nasploh v življenju. Hvala.